Moje ime je Jure Bernik, na GEA Collegeu vztrajam že dolga leta, da ne rečem desetletja, in precejšen del svoje energije sem pustil v GEA Collegeu in v zadnjih letih predvsem kot učitelj, se pravi kot visokošolski učitelj, in učiteljski poklic razumem kot neke vrste poslanstvo. Ker pa predavam podjetništvo in pa seveda tudi druge predmete, kot so management, smatram, da je poučevati podjetništvo še posebno poslanstvo, ker v teh razmerah, v katerih zdaj živimo, se mi zdi, da so podjetniki tisti, ki bodo novi slovenski vladi pomagali premakniti Slovenijo v pravi tir.